Lepo pozdravljeni. Oddajo začenjamo na mariborskem opernem odru, kjer so kot zadnjo v tej sezoni predstavili lirično pravljično opero Rusalka. Opera priljubljenega češkega skladatelja Antonina Dvoržaka velja za eno najlepših poznoromantičnih stvaritev. Rusalka je vodna vila, ki si zaželi v človeški svet, da bi lahko ljubila in bila ljubljena. Njena pričakovanja se izkažejo za naivna, saj je svet ljudi tudi svet igric in prevar. Rusalka se vrne v vodni svet, vendar prekleta, osamljena. Ena izmed bolj prepoznavnih in priljubljenih melodij je arija v mesecu. V alternaciji s češko sopranistko Jano Doleželjkovo jo v vlogi Rusalke poje Andreja Zakonjšek. V bistvu je cela vloga Rusalke velik izziv za pevca. Zahteva zelo poglobljen študij, že samo prebiranje partiture mi je vzelo precej časa. Je zelo zahtevna glasba. Začetek je še v bistvu zelo sončen svetu, ker je ona naivno dekle, ki sanja o lepšem življenju, potem pa se to nadgrajuje oziroma vedno bolj spreminja v vedno večjo dramatičnost in v tragičnost. Staroslovanski pravljični motiv v Rusalki je Antonin Dvoržak v začetku 20. stoletja prelil v 3 glasbene dele, ki se dramsko stopnjujejo od liričnega impresionizma do novoromantične opere. This opera is like 3 independent symphonies. Each act has such a rich material, musical material as a own symphony. Really a huge number of motifs and very rich instrumentation. One says that other composer could have 3 or 4 operas from that musical material, and Dvořák did just one. Opera iz prvega desetletja 20. stoletja predstavlja konec romantike in začetek impresionizma. Bogata je z različnimi motivi in jo odlikuje izjemna zvočna barvitost. He used quite a lot the instruments like a corno inglese and clarinetto basso and also harp in a very special way, so it's a really very rich score. Odrska postavitev, ki je prav tako delo češkega režiserja, izhaja iz pravljičnega simbolizma, ki ga že v libretu narekujejo pravljice, med drugimi Andersenova pravljica o morski deklici. I think this Rusalka libretto by Jaroslav Papl is one of the best opera libret on the world. It's a very poetic, very symbolistic, and to say like an archetype story about the desire, about the pure life, and about the human, the changing and the passion. And we want to bring this story in the Maribor on the stage like a kind to make of the symbolistic style, to work with the fairy tale background, not to tell another story, but tell story in the language of the contemporary theater, but with the like magic and poetic things, how to bring all 3 the spaces, but follow not illustration like a Hollywood movie, but like a theatrical magic space. Kind for the harmony in the forest and the lake, till cool world of the prince and of the castle, till the empty space of the end, without love, without future. Z opero Rusalka, ki je praizvedbo doživela v Pragi leta 1901, je Dvoržak dosegel vrh svojega gledališko-glasbenega ustvarjanja. V Mariboru so jo doslej uprizorili 5-krat, nazadnje leta 1985. V naslednjih minutah predstavljamo hišo arhitekture Maribor, ki je pred časom dobila nove razstavne in študijske prostore.
Hiša, ki je prvo razstavo odprla leta 2012, skrbi za predstavitve in promocijo sodobne arhitekture. Prva razstava profesorja Janka Zadravca v ospredje postavlja razmislek o pomenu skice v arhitekturi. Generacija študentov arhitekture pa se tudi z drugimi dejavnostmi aktivno vključuje v urbanistično podobo mesta. Hiša arhitekture je eden od projektov Mariborske univerze Razum. Ustanovljena je bila z namenom širši javnosti predstavljati vsebine in izzive sodobne arhitekture ter mestnega prostora. Z novo lokacijo razstavišča na Slomškovem trgu na enem mestu združuje študijske oddelke in razstavni prostor. Hiša arhitekture ostaja sestavni del Univerze v Mariboru in pa oddelka za arhitekturo na Fakulteti za gradbeništvo Univerze v Mariboru. In bo spremljala, študijski proces, izobraževanje novih arhitektov, torej bo njihova spremljevalka, zato smo se odločili, da jo prestavimo tja, kamor smo tudi preselili nove prostore oddelka za arhitekturo. Prva razstava v novem razstavišču je poklon profesorju Janku Zadravcu. Z naslovom Arhaična skica se obrača k pomenu skice kot avtorjevega arhitektovega osebnega idejnega zapisa. Ta namreč v sodobnem digitaliziranem okolju izgublja pomen in skica v arhitekturi postaja vse bolj arhaična. Tako je razstava zasnovana tudi pedagoško in v razmislek študentom arhitekture. Z razstavljenimi deli pa se avtor sprašuje tudi o vlogi skice kot razstavljenega likovnega dela. Skica, uokvirjena, predstavljena na razstavi, hoče naenkrat biti pomembna sama zase. Naenkrat postane risba, naenkrat ni več tista intimna reč, ki jo počneš zaradi sebe, ampak je postavljena naenkrat drugim na ogled. Za razmišljanje ali pa samo kot paša za oči. Renesančni umetnik, arhitekt Leon Battista Alberti je delo arhitekta razumel kot ustvarjalno in umetniško delo. Tedanjo miselnost je premaknil, ko je dejal, da je arhitektova skica original, izvedba pa je kopija arhitektove ideje. Glede na to, da se je v zgodovini arhitekture vloga arhitekturne risbe ali skice večkrat spreminjala in da danes živimo v času, ko predvsem digitalni medij oziroma virtualni svet močno spreminja celotno družbo, spreminja poklic arhitekta. V tem času se spreminja tudi vloga arhitekturne skice. Po mojem se stopa iz arhitekturnega piedestala, na katerega jo je postavil Leon Battista Alberti in bo spet postala pravzaprav primarno orodje. Torej, arhitekturna skica je zadnjih 500 let predstavljala izvorno ali pa ključno orodje arhitekta za to, da ima nadzor nad celotnim arhitekturnim procesom in da udejani arhitekturno delo kot Gesamtkunstwerk. Danes pa živimo v času, ko so arhitekturni projekti interdisciplinarnih ekip, vedno bolj se postavljajo pred arhitekta najrazličnejše strokovne zahteve iz številnih novih področji. V tem smislu sicer arhitektura postaja vse bolj trajnostna, arhitekt pa zgublja celovit nadzor nad stavbo. In z arhitekturno skico mu bo po moje ta ostal. Novo razstavišče Hiše arhitekture na Slomškovem trgu je združeno z oddelki za arhitekturo Fakultete za gradbeništvo, ki začasno domujejo v prostorih rektorata. Že od ustanovitve visokošolskega študija arhitekture v Mariboru pred 7 leti pa si prizadevajo za ureditev ustreznih lastnih prostorov v stavbi na Krekovi. V hiši, ki je preživela obe vojni, je domoval prvi rektorat. Tam so kasneje dobili del prostorov tudi mariborski arhitekti. Kot univerzitetni arhitekt smo skupaj z vodstvom univerze začrtali proces po prenovi stavbe na Krekovi, bivšega rektorata. Načrti so narejeni, moramo pa se jasno zložiti finančno strukturo, tako da se lahko lotimo prenove. S Krekovo smo mi daleč, ne? Najbrž se nam je zgodil napačen čas. Mi imamo za prenovo prostorov na Krekovi veljavno gradbeno dovoljenje in je pravzaprav samo stvar nekih odločitev, kdaj bodo te prenove
pa tudi če bo malo okrnjena, pa ne bo čista, kot je v trenutnem projektu, ampak jaz sem z nekom mislijo, da na koncu postane ta hiša sedež oddelka za arhitekturo celotno. Študenti oddelka za arhitekturo se lahko že od začetka vključujejo v aktivno družbeno življenje. Z urbanističnimi delavnicami proučujejo razvojne možnosti naselij in stavb. Ob tem je zelo pomembna tudi praksa razstavljanja. Ne zaradi nas, zaradi študentov. Ne. Na eni strani, da so doživijo neke razstave, ki jih je luštno videti doma, na drugi strani, da je prilika, da razstavljajo svoja dela. In tu je hamre spet, bom rekel, med željo po neki vrhunskosti v arhitekturi, na drugi strani pa to pedagoško vlogo, ki jo neko razstavišče lahko ponudi študentom. Večji projekt v hiši arhitekture se obeta oktobra z razstavo sodobne mariborske arhitekture. Zbliževanje ljudi ob glasbenem ustvarjanju na najvišji umetniški ravni je vodilo festivala Ataka, ki ga organizira Carmina Slovenica. Naš najuspešnejši glasbeni ansambel, promotor sodobnega vokalnega petja, uspešno gostuje na tujem. V okviru Atake pa gosti zbore z najrazličnejših koncev sveta pri nas. Tokrat bolgarski zbor Detska kitka. Celotno dvodnevno dogajanje pa je bilo letos v duhu etno-balkanske glasbe. Detska kitka, dekliški zbor iz Bolgarije, ima dolgo tradicijo, ki sega v leto 1947. Mednarodni sloves je mladinski zbor dosegel v 70. in 80. letih, ko so zmagovali na najprestižnejših mednarodnih tekmovanjih. Med drugim so gostovali tudi na mednarodnem tekmovanju v Celju leta 1981. My mother had been a conductor for 40 years of this choir, so I am kind of following her example. I really like the girls to enjoy singing and to be able to express their feelings. It's a bit difficult in my country to express your feelings because we weren't taught this way during the socialism. We had to be very, stable, not move, don't embarrass yourself in front of the people. And those things, they leave certain patterns which I really want to get rid of. And I think that's my main thing. It's not related that much with music, I guess. But probably because I have this good background, musical background. That's the new thing I'm trying to kind of put in action. Večja odprtost države prinaša pester zborovski repertoar in raznovrstnost glasbenih stilov. Tokrat so pevke predstavile skladbe s pridihom tradicionalne glasbe bolgarskega in širšega balkanskega območja. I like contemporary music a lot, but unfortunately Bulgarian composers don't write much right now. So basically I'm using everything else which is reliable in the world. Girls really appreciate when the music is good, no matter how simple or difficult it is. Detska kitka je po dvodnevnem postanku v Sloveniji nadaljevala turnejo v Nemčiji. Sodelovanje med zboroma Carmina Slovenica in Detska kitka pa traja že nekaj let. Naš zbor je v Bolgariji gostoval lani. Doslej pa so na Ataki sodelovali ansambli iz Avstralije, Malezije, ZDA, Francije, Južne Afrike in Slovenije. Odlikujejo jih specifični repertoarji, vrhunske izvedbe ali pa prihajajo iz okolij z drugačno, za nas novo pevsko tradicijo. Glede na specifiko gostujočega zbora oblikujejo program festivala Ataka. Nekdo, ki prihaja iz Južne Afrike, nas bolj zanima v smislu te povezave z tem ljudskim izročilom. Več je tudi gibanja, več je tudi ritma kot takega. Spet nekdo iz Malezije ima neko drugo kulturo. Tako da skušamo pri vseh teh gostih izkoristiti tisto, kar je nam najbolj sveže, da tudi plemenitimo svoje izkušnje s tem sodelovanjem. Največkrat je to umeščeno nekako v sodobno glasbo. V primeru recimo ansambla iz Južne
Afrike ali tokrat iz Bolgarije, pa smo malo poiskali tudi ta stičišča z etnično glasbo in smo potem tudi cel festival Ataka letos maja nekako obarvali z etnično glasbo iz tega velikega bazena vokalne glasbe. Ideja Atake so poleg druženja in popularizacije zborovske glasbe tudi spodbujanje kvalitetnega zborovskega repertoarja, zlasti sodobne zborovske glasbe. Jaz mislim, da je Ataka v bistvu zelo dobro zasnovana. Najprej ima ta severovzhodna Slovenija bazenček, kjer sodelujejo zbori iz tega območja, potem vsaki 2 leti je na državni ravni, kjer po različnih koncih Slovenije organiziramo festivale Ataka in potem seveda ta mednarodni, ki pa če ima take razsežnosti, kolikor seveda lahko si privoščimo teh mednarodnih stvari, ker gre za reciprociteto. Torej vsak projekt Ataka se vedno izvede v obeh partnerskih deželah. Torej ne gre samo za to, da nekdo pride ali da mi nekje gostujemo, ampak gre za daljše sodelovanje, kjer se na obeh koncih predstavimo. Letošnja Ataka je bila zasnovana s pridihom etno glasbe. Projekt Balkanika, ki ga je zbor Karmina Slovenika prvič predstavil pred 7 leti, je tokrat zaživel z novo generacijo izvajalcev. Mariborska knjižnica letos slavi 65. obletnico ustanovitve. V simboliki števila 65 so spletli številne prireditve, ki potekajo od 6. maja do 5. junija. Predstavljamo nekaj utrinkov iz prireditev, ob praznovanju pa spominjamo na prizadevanja za ustreznejše nove prostore, ki jih knjižnica čaka že skoraj desetletje. Pod arkadami modrosti na pozabljenem trgu je nostalgičen naslov prireditev, ki meseca maja aktivno obeležujejo 65 let Mariborske splošne knjižnice. Rotovški trg, kjer domuje knjižnica, že desetletja kliče po obnovi. Domoznansko obarvana razstava, ki spreminja knjižnična okna v razstavno izložbo, pa obuja spomine na preteklost, ko je trg živel s številnimi kulturnimi prireditvami. O tem govorijo časopisni članki in fotografije. Meni je najbolj presenetilo to, ko sem iskal članke v Večeru, recimo, da je bil včasih tukaj v 50 letih tudi knjižni sejem, ki so ga imenovali knjižni sejem pod arkadami in je bil v bistvu pravzaprav eden prvi te vrste v Jugoslaviji sploh. Namreč vsi sejmi so bili po pokritem prostorih, medtem ko to pa je bil dejansko na odprtem. In to me je zelo pritegnilo. In pa mogoče tudi to, da je bilo v okviru Mariborskega tedna, so bili tukaj tudi v bistvu celo poletje, julij, avgust in še del septembra tudi kino predstave in pa celo Slovensko narodno gledališče je tukaj izvajalo svoje prireditve, predstave. Razstava je v bistvu domoznanska. Lahko jo pogledamo na 2 načina. Prvi je tak klasično domoznanski način. Gre za zbrano gradivo, fotografij, člankov, razglednic, različnih podob, tudi anonsic raznih, ki predstavljajo zgodovino Rotovškega trga v preteklem stoletju. To je ta domoznanski vidik. Na razstavo pa lahko gledamo tudi kot nekakšno legalno kulturno diverzijo. Kajti, če primerjamo podobe na oknih, opazimo, da je pač bila ta dogajanja na Rotovškem trgu v preteklem stoletju pestro. Če pa se ozremo na trg sam, pa danes vidimo, da je v bistvu v klavrnem stanju. Tako da v bistvu je to tisti pravi podton celotne razstave. Mariborska knjižnica letos praznuje 65 let od ustanovitve. Okoli 65 so spletli najrazličnejše brezplačne prireditve za kar najbolj širok krog obiskovalcev, kar ustreza poslanstvu splošnih knjižnic. Rdeča nit praznovanj čez celo leto je 65 obrazov, ki so povezani z okoljem knjižnice, z okolji posameznih enot, z Mariborom in širšo okolico. Ob tem pa pripravljamo še celo vrsto simboličnih 65-tic, kot je na primer 65 živalskih pripovedk, basni za najmlajše, kot je 65 ljubezenskih pesmi, 65 sladkih, torej receptov, sladkarij, 65 zdravilnih, tako da vse je v znamenju tega praznovanja.
65. mariborske knjižnice je obletnica, ki pomeni praznovanje, hkrati pa tudi poudarjanje številnih izzivov, ki čakajo knjižnico, pa tudi opozarjanje na neustrezne in premajhne prostore. Največja težava je investicija v osrednjo knjižnico, za katero vemo, da se odmika že od leta 2008, ko so bili narejeni projekti. Pravkar pred kratkim je bilo izdano gradbeno dovoljenje za drugo fazo, tako da, če bo šlo vse po sreči, bi se vendarle v naslednjih 2 letih nekako investicija morala premakniti z mrtve točke. Knjižnica je prostor navdiha in srečevanja vseh skupin prebivalcev. Otroci, še preden znajo sami brati, učenci in dijaki, pa so ciljna skupina, ki jim v mariborski knjižnici namenjajo veliko pozornosti, z namenom, da bo knjižnica njihov priljubljen prostor tudi v odraslih letih. Rada imam, ko mi berajo knjigice. Jaz pa rad hodim v knjižnico z mami, pa najrajši pa zbira CD-je kake pa kake knjige o nogometu. Jaz pa z sestrom pa bratom hodim v knjižnico, pa si sprašujem od njih kartico, pa berem sestra knjigo. V mariborski knjižnici otrokom in mladostnikom posvečamo največ pozornosti že od leta 1972, ko smo osnovali službo za mlade bralce. In v bistvu smo tudi edina splošna knjižnica, kjer za otroke celovito skrbimo, se pravi od nabave gradiva do obdelave gradiva za otroke in mladostnike in tudi organiziranosti dejavnosti in prireditev zanje. Mariborska knjižnica prihaja do ljudi na različne načine, preko mreže krajevnih in občinskih knjižnic, izposoje v bolnišnici. Od leta 1974 knjige prihajajo do odročnejših krajev z bibliobusom. Prav ob 40-letnici potujoče knjižnice upajo, da bo že prihodnje leto 16 let staro vozilo nadomestil nov, sodoben bibliobus. Dragi gledalci, poslavljam se z utrinkom naših glasbenih gostov. Hvala, ker ste bili z nami in vabljeni v našo družbo prihodnji teden. Zbirajte se, momida se denkja, da kalnemo svinjarova mati, da kalnemo svinjarova matja. Svi svinjare hojdoja, bojdoja, samo mojo, ojde pa ne do, samo mojo, ojde pa ne dojde, samo mojo, ojde pa ne do, samo mojo, ojde pa ne dojde. Polegneš,
budeš mome, ki zaspiš, nema niko, da te razbudi, nema niko, da